Smo v Vrhpolju pri Kozini, najbolj športni vasici na Primorskem in verjetno tudi v Sloveniji. Zakaj? Odgovarja nam Zdenko Benčič, predsednik športnega rekreacijskega društva Vrhpolje. Verjetno to res drži. Vas šteje komaj 81 prebivalcev. Vsa mladina se ukvarja s športom. Imamo 3 učitelje telovadbe, 3 trenerje v vasi, vaditelja. Tako da glede strokovnega kadra smo kar dobro usposobljeni. In pripravljate enkrat na leto tudi na športne? Leto pripravljamo, tako je, športne počitnice za otroke, Vrhpoljado, tek. Tako da smo precej aktivni, smo organizatorji zimske lige v Hrpeljah. Kakšna je proga? Proga je 8 km dolga, ni pretežka, poteka v čudoviti naravi. 240 metrov je višinske razlike, gor dol. Nam boste pokazali, kako zgleda? Seveda, zdaj bomo kar s tekačicami lepo pretekli celo progo. Po progi nas bodo vodila 3 brhka dekleta, in sicer? Živjo, jaz sem Nataša Čeranič, Tina Kompare in Maja Benčič. Najprej imamo 80 metrov spusta po asfaltu, nato se začne proga vzpenjati. No, sedaj tečemo mimo dalinke in šteje po 350 metrih, malo ravnice in nato se spet vzpenjamo proti zelenemu centru. In ta čigava je? To so barbeno soceta. Kaj je to? Je? Ne vem. Malo pred koncem prvega kilometra prečkamo krvavi potok. Po kilometru in pol tečemo mimo zelenega centra, bivše karavle, nekdanje jela. Smo na koncu drugega kilometra in sedaj tečemo naravnost proti Kokoški. Levo pa pogled na morje. Pred nami v smeri teka je Kokoš, mi pa zavijemo desno proti velikemu gradišču. Smo na polovici proge in še zadnjih 500 metrov proti velikemu gradišču. Še zadnji vzpon. Levo Slavnik, oziroma v smeri teka D. Pogled na Triglav. Smo na najvišji točki teka, odslej samo še spust, 3 km in pol do cilja. Po spustu z gradišča, po 5 km, nekaj ravninskega dela. Še 2 km do cilja. Aha, tako. Konec ravninskega dela in sedaj še zadnji spust proti Vrhpoljem. Zadnji kilometer. Ponce, najlepša hvala. Se vidimo na teku!